Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, drage obiskovalke, cenjeni obiskovalci, prav lepo pozdravljeni v oddaji Zajtrk pri Andreji. Danes z nami gostim gosta, ki ga je težko ujeti. Veliko potuje, je v tujini, kjer sledi novostim in trendom, oziroma lahko bi rekla, da z lastnimi idejami soustvarja svet. Je mentor številnim mladim podjetnikom. Deluje skrivnostno, ampak ko začne govoriti, lahko rečem, da nas osupne s svojimi naprednimi in predrznimi pogledi. In če povem še, da se vedno vozi samo z električnimi avtomobili, da je pionir elektromobilnosti v Sloveniji, ter da se je večkrat srečal z ustanoviteljem Tesle, Elonom Muskom, potem mislim, da vsi vemo, o kom govorim. In vesela sem, da lahko danes z nami v naši družbi pozdravim Mateja Čera, ki je direktor in lastnik rastočega podjetja Avantkar. Matej, lepo pozdravljen. Lepo pozdravljeni. In če midva začneva, jaz sem te želela napovedati bolj pompozno, ampak meni so rekli, da ne, da ti si bolj tako, to nič ni tako pomembno, ne? In zato sem malo zmanjšala besede, pa začneva kar pri tem. Voziš izključno električna vozila, tudi danes sem te vprašala, si z električnim avtom in odgovor je seveda. In tudi v tvojem podjetju Avantkar stremite k uporabi le-teh. Imate prvi sistem tudi souporabe električnih vozil v Sloveniji, ki ste ga zagnali pred 4 leti. In danes pri nas prav ta način uporablja vedno več ljudi. Zasledila sem celo napoved, da naj bi leta 2030 bilo na cestah bistveno manj avtomobilov, govoriš o približno polovici manj, od tega pa le še 10% lastniških. Pa če greva zdaj malo na te tvoje teme, tvoje področje, a misliš, da smo Slovenci res pripravljeni, da se bomo odpovedali lastniškem avtomobilu, glede na to, da včasih to predstavlja tudi statusni simbol, oziroma Slovenci imajo zelo radi avtomobile, svoje? Ljudje konstantno rastemo, se učimo in ne vidim razloga, zakaj Slovenci ne bi sledili trendom in pa seveda usmišljevali svoje bivanje. Po statistikah v Sloveniji 80% zaposlenih, ki se vozi na delo, naredi manj kot 20 km. Kar pomeni, da približno 23 ur pa pol povprečno 80% vozil stoji parkiranih, ker mašijo naš prostor, bremenijo naše žepe, nekje povprečuje strošek avto 500 evrov na mesec, z gorivom, parkirišči, zavarovanje, amortizacijo in tako naprej, stroški servisov in povprečna plača v Sloveniji je okrog 1000 evrov. Ne. Se pravi, ko bomo dovolj zaveščeni, da bomo vedeli, da 4 ure 80% Slovencev dela za to, da 23 ur pa pol avto parkiran, se bo začel hitreje premikati glava. Se pa dogaja zelo intenzivno, v bistvu vsak mesec bolj, tako da začetek tudi vsak drug družinski avto, kjer je le možno, nadomestimo z neko alternativo usmišljevanja uporabe mobilnosti po potrebi, se lahko že zelo pozna na družinskih proračunih, pa bodi si za boljšo kvaliteto hrane, edukacijo, potovanja in tako naprej. Pa se je mogoče že kakšna od avtomobilskih industrij oglasila na ta komentar, ki si ga dal, ker posledično bo to tudi močno vplivalo na njih v smislu manjše potrošnje samih avtomobilov. Jaz tukaj ne bi izpostavljal sebe. Jaz pravim pač povzemati, kar vidim, kar razumem, kar sklepam glede prihodnosti. Trendi se pa zelo poznajo že povsod. Mislim, da samo 2019 je bil padec proizvodnje v Nemčiji v višini 9% že avtomobilov. Tako da na Kitajskem so te številke bistveno večje. Novopredanih vozil mislim, da so prodali 20% manj v 2019 kot v 2018, že skoraj. Tako da to bo težko kdorkoli ustavil, še posebej pa industrija. Ne? Tako kot Nokia, Kodak v nekem trenutku nista mogli več spreobrniti vedenje uporabnikov, tako tudi ne verjamem, da bo lahko avtomobilska industrija, kvečemo, je bolje vprašanje, a se želi in se bo dovolj hitro prilagodila novim trendom. Ne? Kako pa je recimo pri car sharingu, tej delitvi avtomobila, ti si že naštel ali pa recimo, ko smo se pogovarjali, že prej veliko prednosti. Recimo, ne potrebuješ skrbeti za zavarovanje, registracijo avtomobila, vsemi tehničnimi zapleti, ki jih imaš, ne? Ampak v avtomobilu, ko se mi usedemo,
če gledam ne sem po sebi, ampak recimo tudi ljudmi okoli mene, imamo veliko stvari noter. Ne? Recimo, ne bom naštela vse, kaj imamo ženske, ampak imamo pa voda, pa prigrizke, pa sedež za otroka, polnilci za telefon, skratka, ne vem, meni je avto zelo podaljšen del tudi dela. Ne? Če bom pa se jaz usedla en drug avtomobil, pa vsega tega nimam noter. Že itak imam polno torbico, to sport zbili torbico in potem to zahteva od mene še eno torbico. Ja, mogoče pa bo ta sport bili torbica če dalje pametnejša, pa bo če dalje manj prostora zazemala. To je en pogled, drug pogled je seveda, čez noč ne bomo vsi spremenili navad. Mi imamo med uporabniki, mogoče najstarejši uporabnik je gospod Stanek, je star 96 let. In nas obišče vsak drug teden, pa naprinese čokolade, ki je tako srečen, da smo mu nekako, da bi celo življenje na to čakal. Imamo starejše gospe, tudi 75 let plus, ki vsak vikend uporabljajo. Nekateri uporabljajo enkrat na mesec, nekateri enkrat na teden, nekateri vsak dan. Je pa v Sloveniji 1,2 milijona registriranih avtov. Tako da, če za začetek že 200-300 tisoč, se pravi, da ne targetiramo čist vseh uporabnikov, ne? Ali pa samo občasno določeni uporabniki uporabijo, ne? Za vožnjo do letališča, včasih do centra ali pa v eno smer, če se mogoče kaj popije ali kakorkoli, da potem v drugo smer lahko uporabi taksi ali pa... Tako da ne bi govoril, da gre za neke alternativi, ki bo čisto obrnila na glavo naše življenje pa spremenila. Gre v spletu ali pa v večjih različnih oblikah nove mobilnosti, ki bo digitalizirana, poenostavljena, bolj usmišljena in da bo omogočala, da mi res skladu za svojimi potrebami uporabimo od samo takrat, oziroma imamo strošek z njim samo takrat, ko ga zares rabimo. Se pravi, če bo tebi pretehtalo oziroma tvoj standard je omogočil, da imaš 5 avtomobilov po vsakem svojo torbico, pa se boš dobro počutila do narave, je to tvoja odločitev. Ne? Ampak načeloma, jaz sem tudi tak bil, pa sem je škatle po pretlažnikih, ampak sem gotovo, da je to nesmisel. Ne? Da je veliko, bistveno manj mojega angažmaja, določen dodaten gib ali pa še koristi zdravju, kot pa oportunitetno seveda lahko škodim okolju in pa seveda svoje denarnice ne, na drugi strani. Ampak to idejo, ki ste v bistvu tukaj razvili, se zdaj širi naprej, ne? Iz Slovenije daješ na Hrvaško. Je to v bistvu ideja, ki tukaj si cvetela in zdaj širimo, jo širiš maželjo še veliko tle? Se pravi, s tem, ko smo vsi postali povezani, connected preko pametnih naprav, smo 24 ur dejansko priključeni v neko nevronsko mrežo vsi skupaj, da je okrog nas vse postaje povezano. Temu govorimo internet stvari ne? In tudi avtomobile smo lahko povezali. In zdaj, ko je to vse povezano, boljše vidimo, boljše slišimo, lahko hitreje reagiramo, bolj pametno, bolj učinkovito in si lahko na nek lažji način z temi sredstvi razplagamo. In seveda vse to prinaša ta nova znanja, nove tehnologije prinašajo nove ideje in priložnosti za človeštvo. Ne? Skozi evolucija se pač ne ustavi ne, s tem. In jasno, veliko igralcev poizkuša na različne načine in tisti, ampak ko gre za neko novo infrastrukturo in nova mobilnost je nova infrastruktura, se začne interakcija med nami in okoljem vedno preko nove infrastrukture spreminjati. Tako kot smo preko pametnih telefonov ali računalnikov zamenjali pisalne stroje, z preko parnih strojev roke v tovarnah in tako skozi industrijska revolucija. In zdaj, ko se nova infrastruktura pojavi, se svet začne preoblačiti na nek način. In tisti, ki bolj dobro to naredi, ki hitreje to dela, potem začne to izvažati. Zdaj, če nisi dovolj hiter, potem drugi začne izvažati, oziroma ti uvažaš od drugih. Ne? In to je tudi povezano s standardom. Ne? Zdaj, če si zadnji v verigi, potem ti standard lahko sam pada. Če ga želiš ohraniti, moraš biti nekje v sredini, če ga želiš dvigovati, pa moraš biti tisti, ki izvažaš. Ne? In mi pač pravimo biti tukaj tisti, smo mičken probali pogledati bolj naprej, iskati novo resnico, znanja in na domačem terenu imeti nek laboratorij, iz njega narediti nek showroom na drugi strani in potem to kazati svetu. In Hrvaška je pač prvi sosed, kjer smo rekli, da smo naučili stopiti čez mejo in seveda z nadaljevanjem pa tudi po Evropi in po svetu upam. Da, v bistvu bi potem lahko zate rekla, da šteješ po načelu First, prvi, that's the way how we count. Na koncu, če želiš biti srečen, moraš usmišljavati stvari, ki delaš. In s pravo mero, v pravem trenutku, na prav način. In to zatem mora biti se od edukacije timov do edukacije trga, do preizkušanja, potem tudi izobraževanja tvojih dobaviteljev,
financerjev, zavarovalnic, dobaviteljev avtu in tako naprej. Je kar kompleksna zgodba, ne? In to mora biti tvoje življenje. Če to, če ozadje ni strasti, potem in zelo jasne vizije, ne moreš držati, ne moreš iti to pot, ne? Ker to, okolje ima nek balans in te vedno vleče nazaj v to. Ti v bistvu svoj prosti čas deliš na način, da tudi mladim podjetnikom v Sloveniji zelo veliko pomaga, si mentor, pa me zanima, kaj je tista tema, kjer jim največkrat svetuješ, kaj jih zanima, kako jim pomagaš, glede na to, da imaš res tako veliko znanja, kaj vse jim lahko preneseš, ali pa kaj jih največkrat zanima? Ok, mogoče kot prvo, pomembno se zavedam, da smo tukaj na zemlji zato, da skrbimo en za drugega. Da ohranimo človeštvo in da skozi evolucijo vsak dan probamo z manj dvigovati povprečno kvaliteto življenja. Se pravi, z manj izrabe zemlje, iz manj uničevanja zemlje, dvigovati kvaliteto življenja vsem. Ne? In to skozi podjetništvo lahko počnemo in potem tudi skozi podjetništvo lahko to delimo, distribucijo. Ne? Tega seveda poženemo. In da to počnemo lahko kvalitetno, rabimo odzadi inovacije. Inovacije so generator evolucije. Ne? Evolucija in revolucija. No? Ampak to ni dovolj. Se pravi, ti, kot podjetnik ti imaš lahko super idejo, inovacijo, ampak smo pa v svetu, kjer so neka pravila, kako izmenjujemo dobrine. In prvo tako je finančna pismenost. Žal v Sloveniji s prehodu iz socializma v kapitalizem smo preskočili vse vaje in nismo delali domačih nalog. Ne? Čim enkrat postane zadeva kompleksna, ko več ne otipaš, narga ne vidiš in tu se veliko podjetnikov zgubi. Ne? Tako da to je, eno, to je mislim, neka baza osnova. Drugo, ne moreš preživeti na dolgi rok, če res ne delaš strastjo. Ne? Strast je prednji pogon, ne? Zadnji je strah, ki te riva, da nekaj moraš narediti, da ne boš preživel, ne? Sprednji je pa tisti, ki te pelješ skozi blato pa skozi vse ovire. Ne? Če tega nimaš, se preko slej ustaviš in potem kriva država, sosed, žena, kakorkoli. In tukaj kar mi je zelo pomenilo, ko se z mladimi pogovarjam, da sploh ugotovim, a je on sploh povezan sam s sabo. Ne? A dela to, ker v to verjame, a res se čuti korisnega s tem, ker to potem lahko generira strast njemu. Sebi na koncu lahko karkoli govorimo, ampak če se mi ne počutimo, da smo nekaj dobrega nekomu naredili, ne moreš biti srečen, ne moreš biti strasten in ne moreš stvari delati. Ne? Če je fokus denar, zaslužek, pomembnost, ne vem kaj, se preko slej zacikljaš in padeš. Ne? Če se pogovarjam, mogoče se me priložno srečati veliko velikanov, gurujev in tako naprej, oni se pogovarjajo, njihovi tam, če prišel, jaz smo pa milijardo, ja in? Če pa rekel, ne vem, v enem naselju sem pa ljudem vodovod pomagal narediti na inovativen način, s 300 vasi, jo, super, kako kje se, ne, to je čist druga miselnost. Ne. Mi smo pač nekako bili zatečeni v tem prehodu socializma v kapitalizem v neki obliki, ki nam dejansko nas je tako hitro poganjala naprej, da smo pozabili na osnovne vrednote, pozabili na edukacijo, kako pa ta nov družbeni red funkcionira, katera znanja so potrebna in to je treba začeti že v šolstvu pri otrocih. Ne. Tako da jaz probam nekako take bližnjice pri startupih, pri mladih najprej gotoviti sploh, so povezani sami s sabo, zares logiko razumejo, se ukvarjajo s svojim poslanstvom, zakaj imajo oni pravice tukaj biti s tem, kar delajo, izmenjevati, dobiti zameno to, kar oni dajo okolju, potem drugo, kar oni ne delajo. Ne. Pa če si pek, rabiš tudi avto, pa rabiš ne vem, elektriko, ne, in obratno. In potem, ko je to, potem ali razumejo sploh, če začneš ti kredite imati, pa ono, pa drugo, kdo še ne moreš rast, ne? Se povezovati, moraš razumeti denarni tok in podobne stvari. In potem šele pride, potem še pride razumevanje okolja, kaj se dogaja s tvojo industrijo, ali se sploh pravi industriji, ker če bo šla dovolj, tu če si najboljši, ti ne bo pomagal, ne? Najboljšo koda kamera lahko delaš, ne? Pa ne bo šlo in. In potem pride na vrsto, ali si imaš sploh kaj, v čem se diferenciraš od konkurence in šele na koncu, kako dobro ti delaš marketing, kako dobro delaš, oprosti, nisem. Štiri področja so dejansko, ki so pomembna za uspeh in tri so zunanja. Ne? Ekonomija, zunanja, tvoja industrija, se diferenciraš konkurence. Četrta, zadnja, notranja. Ne? Kako jaz operiram znotraj podjetja? Kako? In lahko si najboljši menedžer, najboljši performance. Ne? Če one tri ne klapajo, padeš. Ne? Če pride recesija, ti pa vzameš milijon kreditov za to, da boš proizvodnjo povečal. Ne? Tako bo v teh. In to probaš pač analizirati in potem ne, nekomu sem že rekel, me sprašal o nečem tretjem, sem rekel, gled, raje tega sploh ne delaj, zamenja. Ne. Mm-hmm. Pa je bil najprej šok, ampak ker sem ga videl, to ni on. Ne, da ni. Bravo. In vedno, skoraj vseh pogovorih, imaš sicer zelo malo pogovorov dostopnih javnosti,
ali pa intervjuje skoraj ne dajaš. Tako da sem res vesela, da te lahko danes gostimo. Vse to ni bilo, da sem ti enkrat rekla, vas rekel, tako ja, ne, sva pač dozorela je ideja. Ampak vedno se dotakneš teme okolja, da mi vračamo okolje. Tudi danes si v resnici v pogovor rešel, ne, ta tvoja srčnost in skrb za okolje, da je v bistvu narava kot človeško telo, si se enkrat izrazil, ne, je izjemna. Kako res lahko to srčnost, to pripadnost, ki jo imaš, recimo, tudi toliko širiš, recimo, kaj lahko še več vsak naredi, kaj še imaš, recimo, na svet, ne? Mislim, sem prej povedal, da je edini smisel, da ohranimo človeštvo, pa da je kvaliteta bivanja če dalje boljša, ne, potem moramo v vseh pogledih se tako vesti. Predstavljamo se, da bi tle zajmo izpušnih plinov pustili noter, ali pa da bi on hrup, ki smo ga prej imel slišali, napolnil nam 12 ur, kako bi se počutili, ne. In to se dogaja v naravi, ne. Probimo en dan ugasniti Ljubljano, pa pustiti samo električne avte, pa vse dimnike, zaštopati, kakšno bo bivanje, ne, kakšno bo kvaliteta bivanja. In na drugi strani je pa spet razmišljanje naprej. Ne. Mogoče nam tako, gre skozi ušesa, v Avstraliji gori, v ledeniki se topijo, ne vem, v Sarajevo morajo maske nositi in tako naprej. Ampak realno zemlja s tem pada ven iz balansa. Se ni to samo, koliko je CO2, ampak zemlja je v nekem balansu. In ta balans s tem, ko zgori del gozda, ne, klima funkcionira tako, da začne se vse z soncem, on se greva zemljo, temnejše površine, hit bolj se greje, one manj. Potem nastane gibanje zraka zaradi tega, od toplega proti hladnem, potem oziroma obratno. In potem gre za hlapenje in potem se dogajajo oblaki in deževje. In s tem, ko ti enkrat zgori to gozda v Amazonu, to v Avstraliji, se balans spremeni. In živali se še mogoče nekako prilagodijo. One grejo z enega drevesa drevo na drugo. Ljudje smo pa zelo, z ekosistemi zelo fiksirani. Ne? Imamo infrastrukturo, kjer se nek standard zagotavlja in si zdaj si predstavljamo naenkrat, da se bo mesta milijonska, dva milijonska ali pa regije potapljala ali pa bo prevroče za živetam. Ne. Kdo bo lahko, kaj bomo naredili z milijoni in milijoni ljudi, ki bo šli proti nam? Lačni. Kako, ne? Kako? Ali smo sposobni? Tega se ne zavedamo. In to bo bistveno večji problem v prihodnosti, kot pa katerakoli vojna v bližnji prihodnosti, ne, česar se ne zavedamo. Ne. In če ne bo vsak pri sebi sprejel odgovornosti na svoje ravnanje. Se v Sloveniji mislim, da smo kar pridni, kar se tega tiče ločevanja, tudi upam, da bo elektromobilnost dobila za let, ta prav, ne, ampak je pa spet, ja, malo je politika, malo je izobraževanje, malo je odgovornost, samoodgovornost, da priješ do tega, no in ko se ukvarjaš s tem, razmišljaš, iščeš resnico, zakaj tle živimo, kako živimo, potem ti vest ne pusti, da se drugače več vedeš, ne, da bom predolg. Malo je tudi PR, ne, koliko se usmerva v to, ne, tudi sam PR, koliko promocije narediš, ko več se ozavešča ljudi, ne? Več lahko pomaga, da ljudje začnejo drugače razmišljati. Ali misliš, da je PR nekaj pomaga? Že dolgo nazaj sem dober pregovor slišal, pa mi je tako zelo ostal. Ne? Vse, kar je pridobljeno za silo, traja tako dolgo, dokler sila obstaja. Ne? Želja ali pa volja je tisto, kar gre neskončno. Če imaš ti okrog sebe ljudi, ki delajo stvari z voljo, če počneš stvari, ki so povezane z voljo, z motivacijo, potem ne rabiš skozi skrbeti ali pa imeti bič ali pa denar. Da mu ti potem je, in to je povezano z vsem, ne samo z biznisom, tudi s privat življenjem. To je res, ja. Le konec lanskega leta si ti pridobil licenco za pilotiranje športnega letala. Ampak to ima namen, ne? To ni samo zaradi tvojega hobija, kaj ti v prihodnje se bo transport bo potekal na drugačni ravni. In ti si že v bistvu pripravljen na transport čez 10-20 let? Mislim, da prej. Jaz sem študiral strojništvo najprej. Že od malega mi je matematika, fizika, tehnologija so me zanimale. Če si preveč samo v poslu, ko delaš neke take spremembe, uvajaš, je to zelo intenzivno. Upam reči, da 80-90% časa v zadnjih 5 letih je bilo vloženega ukvarjanje z okoljem, z barjerami, z mogoče nekim vlečenjem, premikanjem stvari. Mogoče 10% ti ostane, da delaš tisto, kar si v glavi zadal, da boš delal in da je, kar bi rad delal 100% časa. In potem nek tak, bom rekel, tehnološki ziv, kot je tudi prestavljanje mobilnosti v zrak, elektrifikacija, letenja oziroma ta moč, da z tridimenzionalnem prostoru se premikaš in gledaš na svet, je neka hrana, ki potem kompenzira
na drugi strani tisto, kar te troše. In zdaj, v zadnjem času, v zadnjih par letih sem zasledil, da je tudi brezoglična oblika mobilnosti se premika tudi v zrak. Tudi v Sloveniji imamo kar nekaj uspešnih razvojnikov, ki delajo premike na tem področju. Sem se rekel, rad bi bil, in pa še nekako sem enkrat bil v Silicon Valley, v SpaceX-u, to je pravi tam, kjer delajo te rakete, ki zdaj nosijo satelite in se vračajo dol. Je bilo zanimivo, ko sem zvedel, da moreš, če hočeš biti astronaut, da moreš imeti izpit za avion. Ne? In mislim, da so oni tudi nabavljajo v Sloveniji par električnih letal za to, da trenirajo svoje, da delajo licence. Ne? To mi je tako malo ostalo. Potem na drugi strani pa z novimi droni se tudi ta mobilnost še poenostavlja, ker už ti lahko vertikalno vzletel in pol kot avion letel recimo naprej. Ne? In jaz sem se tako zaželil, nek moj penzijo vidim nekaj na enem otoku, v Divini, kjer imam svojo hrano, svoje fige, paradižnik, tam pač kar se raste in imamo en plato in en tak avion na elektriko, ne, ki seveda, katero pridobivam solarnimi paneli tam, tako da sem čisto samozadosten. In sem se rekel, moram nekje začeti za tako stvar, tu zrabiš kilometar izkušnje in sem rekel, grem izpit narediti in tako da pa nabiram ure in sem pod malega že sanjem o tem. Ne, tako da to je. Matej, kdaj bo to? Čez 5 let, potem 10? To je že v bistvu... Ne, tak tip letalnika je tle blizu, v Münchenu so ga jeseni. Aha, že to, zdaj? Čez 2 leti? To je že zdaj bilo, so ga že leti, ne? Ampak kdaj ti sebe vidiš? Mislim, če bi ga imel dostop, bi že danes se videl, ampak verjetno, če se ni par let, 3 do 5 let, bi pa to že moglo biti zelo realno. Ne, da. Bravo. In ti si imel tudi priložnost in možnost se srečati z Elonom Muskom. Recimo, meni je on zaznamoval minulo leto, ena najbolj karizmatičnih, uspešnih ljudi. Kakšno pa je tvoje mnenje iz prve roke v njem? Tako kot prvo, pač jaz tudi le sem skromen, jaz ne, to si ne jemljam kot neko, zdaj, da sem pa jaz nekaj posebnega, ampak bolj kot priložnost, da iščem resnico, spoznavam, kako taki ljudje, če ga imaš možnost tako osebo srečati, kako delujejo, kako razmišljajo. Zdaj, on je sigurno, če si predstavljamo, da imamo danes super računalnike, ne, ki jih lahko uporabimo v neki biotehnologiji, medicini, fiziki, da so sposobni 1000 različnih procesov in funkcij hkrati obdelovati, da pridemo do nekih rezultatov. Ne. Tako je tudi med nami ljudmi verjetno. No. In če Elon je verjetno tako na vrhu piramide daleč gor, ki je sposoben procesirati od videnja naprej, kako bo rezultirala ena tehnologija z leve, z desne, to, kar že imamo zdaj, ko to se skupaj sestavljeno, vedenje človeštva in kaj se bo nekje tam zgodilo. Ne. To je prvo, recimo, njegov performans, ki bi tako rekel. Drugo je pa izredno močna notranja volja, fokusiranost v k temu, da res te stvari, ki se loteva, naredi in hitro učenje. Ne? Te veščine podjetniške, ki jih ti rabiš, jih on, by the way, je mogel obdelati za to, da lahko to vse dela in koliko kaj pade, je tako fokusiran, da ne? Je mogel je v neko, ki je par tedne v tovarni sam spol, ki je bilo neko osko grlo, recimo, ko je stvari premikal. Tako da, in zdaj si pa predstavljajte, če vi v 2 letih zaposlite 30.000 ljudi, koliko podjetje imamo v našem okolju, da ima 30.000 ljudi zaposlenih, ne, če jih ti 2 leti. To je samo by the way, in ki delajo nekaj, kar noben drug ne dela, zbrej ne moreš jih vzeti z one tovarne pa jih dati sem. Ne. Kje pa potem vse ostalo, vse barijere, nafta, avtomobilska industrija, ki mu nagajajo, ki gre ogromno denarja v PR-e, milijoni, milijoni za to, da se take zgodbe zaustavijo. Ne. Potem pa še cel razvoj, se pravi, da pošleš raketo, by the way, pa pride nazaj, pristane, pa da razdeliš satelite okrog cele zemlje, da vsi imeli brezplačni širokopasovni internet čez par let na vsakem kvadratnem centimetru zemlje. Potem še eden, ne bom predolg, no glavno, ja, to je oseba. In en tako pravilo zanimivo je bilo tam, če priješ do njega, ste samo 2 lahko zgodi, ne? Tam med zaposlenimi. Ne? Ali se nič ne spremeni, to pomeni, da si vtis še pusto to, ampak on ima jasen fokus in se ne more dati zmotiti, ker če bi šel ven, ne, on mora 5 let naprej imeti jasen fokus. Ne? Ali si podpuščen, ker si mu kradu čas. Ne? Tako da jaz, ko mislim, njemu recimo vzeti en dan časa, da bi rekel, da pa prid Slovenijo, pa samo lahko človeštvo za 5 let zastane. Ne. Tok na vzvod se njegova dejanja bojo poznala za človeštvo v prihodnosti. Ne.
In je imel v bistvu, je tudi inspiracija, ko si se imel možnost z njim pogovarjati, ko ga opazuješ, ti je inspiracija? Težko, neposredno težko. Premočno. To je tok, on bi težko, koliko si Ašta ni vedel zve začelo, ne. Težko, zakaj bi se da mi da pogovarjala v kavi, ne. Če je tam, aha, če on satelit gre tja, tam se bo to zgodilo. To je težko, po mojem. To ta izjava se mi zdi izredno močna, ko si rekel, v bistvu, če mu ukradeš en dan ali ne, pa eno minuto, kakšen zastoj bi naredil. Ne? To je, imaš še recimo na tvoji poti še kakšno tako osebo, ki je tako močna, recimo, ker si se več s takimi osebami srečal? Jaz sem, ko je bila kriza 2008, sem investiral sigurno 100 tisoč evrov samo v potovanje po svetu, pa 2009 izobraževanja, se hodil poslušati guruje. In zaradi teh investicij sem, samo ko se kriza dogajala, sigurno prišparil nekajkrat toliko. Ne. Pa to rad povem tudi mladim podjetnikom, ne, ki si ne upamo vlagati vase. Ne. To je ključno, se pravi, iskati najboljše ljudi, se pravi, od seminarov finančne pismenosti do how to do a business, osebna rast, zdravo življenje, vse, kar pliva na nas. Ne. Mi smo tako kot ena formula. Ne. Če naše telo ne deluje kot formula, lahko imaš najboljšega dirkača, pa ne bo funkcioniralo. Torej se vse tle začne. Ne. Potem volan, ne. To, kar se v glavi dogaja, odnosi, razumevanje, kako deluje svet, kako mi lahko sodelujemo, premikamo v timih meje, rešujemo medosebne probleme, tako naprej. Potem področje, s čimer se ti ukvarjaš, potem tako lahko bi naštevano, glavno. In tu se mi zdi, da je bil velik preboj, no. Tudi, da pri meni sem ogromno na ta način si razčisto v glavi in začel na nek način delovati, da lahko rečem, da imam prosti čas vsako minuto, ne. Da uživam v tem, kar delam in vem, kam grem in tudi, če se karkoli drugače zgodi, kot sem pričakoval, vrnem volan in grem tam naprej, brez da bi si zaradi tega karkoli spreminjal generalno v življenju glede videnja, miselnosti in pa občutja. Ne. In tukaj mislim, da je pomembno, da tam, kjer želimo rast, moramo iskati najboljše in ne šparati. Ne. Kaj zgubimo na drugi strani krat 100 takoj, samo se ne zavedamo in ker se ne zavedamo, potem tudi ponavadi ne vlagamo v vas. Ja, tako da jih je, Elon Musk je sigurno daleč. Z vidika inspiracije, ampak ne neposredno skozi pogovor, ampak spremljanje vseh zornih kotov. Imel sem pa kar nekaj takih stikov še tudi z ostalimi. Pa imaš možnost, da se z Maskom večkrat srečaš, recimo? Tudi delo, verjetno? Mislim, zdaj, če bi, ampak, ni. Če bi zdaj rabo tja prijeti, ja, lahko prijem tja. Ne. Bravo. Ampak ne bi rad o tem, mislim, ni, kaj bom naredil, ne? Bom zaostal človeštvo za 5 let. Če imam razlog, jaz, ampak ga še nimam. Nisem na njegovem nivoju in da bi en dan vzel, ne. In vmes si omenil, ne, prosti čas je tisto, kar v bistvu delaš, kar uživaš, ampak imava še kakšne sekunde, ki jih razporediš še drugače, da mogoče nisem v delu, pa razvoj človeštva, pa tako, ne vem, greš malo na morje. Za nekaj dni verjetno seveda si aktivno razmišljaš, to je vse normalno, pa kaj je tisto, kar še rad recimo delaš? Jaz ko gledam, da imam odmerjen čas tukaj, čeprav se mislim, da nekje po napovedih, čez kakšnih 20 let bi lahko tudi nesmrtnost bila že redna tematika, ampak vseeno v tem okolju se mi zdi, da je ključno, pa me najbolj srečuje, čiščem resnico, se pravi, od filozofije do razumevanja fizike, ekosistemov in narave in tako. Tako da definitivno je hobi prebiranje takih vsebin, ukvarjanje z naravo, tam, kjer se sam s sabo uspem srečati, velikrat sem divini, po otokih, na morju, plavam, potapljam se z naravo, no, in pa lepe duše spoznavam, to mi je tako se mi zdi, da skozi pravo dušo lahko prebereš 1000 knjig, ne, v enem kosilu. Ne, če, in to izmenjavanje se mi zdi, da je hitro in lahko pospešuje evolucijo. Ne, če se bomo namest ne vem kakšnih namišljenih problemov ob kavicah pogovarjali o tem, kaj si lahko delimo. Znanje do umetja.
filozofije. Tako. In to počne skozi različne načine. Lahko je to sprehod po Ljubljani, lahko je plavanje v morju, lahko je hoja po naravi. To se mi zdi, da mi je hobi. Super. Hvala lepa, Matej, hvala lepa, ker si bil naš gost in ker si delil tvoje poglede, misli, da bomo tudi mi razmišljali, kakšen bo naš, ne sem transport, ampak mogoče način življenja v prihodnjih letih, kakšno bo v bistvu življenje naših otrok, tudi zaradi po zaslugi tako naprednih idej, verjetno veliko boljši, kot si ti in mojstri in ljudje okoli tebe oziroma tisti, ki jih srečuješ. Tako da še enkrat, hvala lepa. Ker si delil misli. Enako, hvala. Hvala vam, drage obiskovalke, obiskovalci, za tole energijo, s katero ste napolnili tale prostor in cenjene gledalke, cenjeni gledalci, hvala gledalke, cenjeni gledalci, hvala tudi vam za vašo pozornost. Iskreno upam, da vam je Metej pričaral ideje, ki vam bodo dale še misliti, čeprav je to zajtrk, vi ga gledate zvečer. Srečno!